Takole slovesno so danes večer odprli novi kamniški vrtec Zarja, ki je izrasel v kamniški obvoznici. Vrtec je sodobno grajen in ima 10 učilnic. Vzgojiteljice in vzgojitelji so pripravili čudovit kulturni program. Najprej pa so zapeli himno vrtca. Zatem je spregovoril predstavnik investitorja Janez Končan. Nekako pred enim letom smo na pobudo občine Kamnik štarta s prvimi razgovori in s prvimi idejami grafičnimi na papir, kjer smo v bistvu študirali, kako tale prostor med Kamniško Bistrico in obstoječo cono pač zapolniti in dodati neko življenje noter. Tako da smo potem zelo hiteli. In ko smo pridobili gradbeno dovoljenje, smo nekje v 115 delovnih dni. To pomeni približno 3 mesece pa še malo zraven, ta objekt zgradili in prišli do uporabnega dovoljenja. V tem času smo vgradili približno 800 kubičnih metrov betona, 60 ton armature, približno 150 kvadratnih metrov steklenih površin, ker smo cel čas sledili idejo, da ta vrtec mora biti zračen, da mora biti svetu, da mora biti sončen. Tako da je obrnen proti jugu s svojimi igralnicami, svojimi površinami, ki mislim, da zares odsevajo zdaj to, kar smo takrat dobili. Jaz bi se v bistvu za to, da ostanem na tistem času, sem rekel, zahvalil vsem, ki so nam v tem času, ko smo sodelovali pri idejni zasnovi, pri snovanju vsebine, pri snovanju raznih materialov, detajlov in tako naprej, da se tako starši kot otroci v tem vrtcu prijetno počutite, da bo tudi vam naprej šla ta rdeča nit, ki smo jo osnovali, da bote vsi zadovoljni zapuščati te prostore in zato bi rekel, da takole predajamo zdaj ta objekt mi izvajalci, vam uporabnikom in pa vam odzad koristnikom. In naj bo tako dolgo, prijetno, veselo. Hvala lepa. Spregovoril pa je tudi nekdanji kamniški župan. Spoštovani, ko smo pred 3 leti podpirali Sneguljčico, sem mislil, da imamo najlepši vrtec v Sloveniji. Bil je lep, še danes je lep. Ampak ko smo bili pred dobrim mesecem v tem vrtcu, ko so prihali prvi otroci, smo ugotovili, da je to še lepši, še bolj čudovit, še bolj sončen in seveda, kar je pomembno, ima celo dva oddelka več. No, takrat je bila občina Kamnik s 73% pokritostjo, kar v vrhu slovenskega povprečja zagotavlja na otroške varstvo v otroških vrtcih. No, potem pa se je zgodila ena velika modrost, da je bilo treba zagotoviti 100% otrokom varstvo v vrtcih. Drugi otrok za ston, tretji otrok za ston in še kaj za ston. V tej državi, ki smo socialno naravnana država, je treba tej smernicam slediti in potem, kot rečeno, je bilo treba, pa že prej smo razmišljali, ugotavljati, kje so možnosti, kje so prostorske možnosti za umestitev novih oddelkov, novih vrtcev. In tu na glas lahko zatrjujem, da nismo, da ta vrtec in še drugi vrtci, ki bodo končali letos ali spomladi, niso urejeni, niso plod civilne iniciative, ki je bila bolj podglasna, bolj, bom rekel, nesramna in še kaj. Ponosen sem, da je ta vrtec tu na lepom okolju. Nekateri strokovnjaki v tej občini Kamnik so najprej napisali, da tu vrtec ni možno umestiti. Pa smo bili vztrajni in je gospod magister Prelog na ministrstvu za okolje
pismeno zatrdil, da ta vrtec lahko stoji tu. Prišli smo do njega z veliki napori, sam osebno ne, zato ker vrtec že stoji, ker deluje, sem verjel v zavzetost in interes gospoda Končana in seveda ekipe na občini. Torej, vrtci, dva smo že odprli pred mesecem dni, danes 10 oddelkov in še 5 novih oddelkov. In še enkrat bom povedal, za ta vrtec, ki bo zgrajeno v osnovni šoli 27. julija, smo imeli prvi dej februarja lani, 10. augusta smo dobili gradbeno dovoljenje. Torej, to, kar želim povedati, vrtci se ne gradijo pri strehi, ne pri temeljih, ne predvsem pa pri birokraciji, ki je tudi v Kamniku in tudi v državi Slovenije veliko. Da ne bom daljši kot direktor, iskrene čestitke njegovi ekipi, njegovi kalajži, tudi po finančni plati, torej upam, da bo v prihodnem letu samo kakšen otrok še ostal pred vrati otroške varstva občine Kamnik. Nekaj besed pa je spregovoril tudi novi kamniški župan. Dodam lahko le to, da se bo občina Kamnik seveda še naprej trudila, da bo zagotovila otrokom tisto, kar potrebujejo, tisto, kar si pravzaprav zaslužijo. Tudi sam imam dva majhna otroka, ta velika hčerkica je stara 3 leta in 4 mesece, ta mala je 13 mesecev, tako da dobro vem, kakšne so potrebe, kakšne so te težave, s katerimi se starši soočajo. Tisti mladi starši, ki nimajo po enoletni iztečeni porodniški otroka, tako rekoč, kam postaviti. Tako da lahko zagotovim, da na občini nam seveda ni vseeno. Predvsem pozdravljam iniciativo v tem vrtcu, iniciativo vodilnih tega vrtca, da ne bo kdo mislil, da govorimo o civilni iniciativi, da so zbrali toliko poguma in šli ta v projekt in mislim, da jim lahko zagotovim, da bomo sodelovali še naprej dobro, kajti ne vidim razloga, da temu ne bi bilo tako. Vsem iskrene čestitke in veliko uspešnih dni, radostnih otrok in veselih nasmehov na poti domov in seveda čim več otroških želja, da bi vas vprašali, kdaj gremo spet v vrtec, tako kot moja hčerkica, ki pravi, a grem jutri spet v vrtec, pa rečemo, ne, jutri je sobota, pa reče v soboto, a grem jutri spet v vrtec, ne, jutri je nedelja in komaj čaka ponedeljek. To bo zagotovilo seveda osebje vrtca, tako da obilo otroških nasmehov, zaradi tega tudi ta vrtec stoji. Hvala lepo.